Francesco da Milano, che si chiama di Prova il Giasso, e Dine da due tali, Paolo di Sant'Angela, Emanuele e Vitellino. Mentre la madre il suo figlio diletto morto abbracciava, nel filo pensiero scorgeva la gloria del trionfo altero che portava ad ogni spirito eletto. L'aspre seppiale e il variato aspetto la cresceva il tormento acerbo e fero, ma la vittoria dell'eterno impero portava l'alma nuova alto diletto, e il sommo padre il segreto riaprio di non lasciare il figlio, anzi aver cura di ritornarlo glorioso e vivo. Ma perché vera madre il partorio, certo è che infino alla sua sepoltura sempre ebbe il cor d'ogni conforto privo. Tede, come anche il sino batrega, la persia pregina, mi se sveste za la slavo, che po njem deležna bo vsaka izbrana duša i osegna. Zvaničen vides in okrutno stran, še hujše ob tem trpljenju je postalo. A jo z globoko radostjo navdalo je to, da zmagala je večna oblast. Najvišji oče ji skrivnost razkril je, da ni zapustil sina in skrbi, da vrnil bo v njegovi slavi živce. Ker je kot prava mati ga rodila, pa vse do zadnjega ni svojih dni nič več veselja v srcu občutila. Spoštovani obiskovalci, gospe in gospodje, dober večer in dobrodošli v galeriji Družina na literarnem večeru, pripravljenem ob izidu izjemnega knjižnega dela obsežnih prevodov italijanske renesančne pesmice Vittorie Colonna. Vittoria Colonna je največja pesnica italijanske renesanse in to ne le zato, ker so ženski glasovi v 15. stoletju razmeroma redki, temveč predvsem zaradi njene pesniške izjemnosti, katere pomen presega zgodovinsko dobo njenega življenja. V tem izjemnem knjižnem projektu, ki kot sedma knjiga izhaja v okviru zbirke Sidera pri založbi Družina s podporo Javne agencije za knjigo Republike Slovenije, se bomo nocoj pogovarjali s odličnimi gosti, prevajalcema, gospodom dr. Branetom Senegarčnikom, ki je tudi urednik zbirke, in gospodom Matejem Venjerjem, z doktorjem Igorjem Škamparletom, s komer bomo razdrli kakšno besedo o življenju avtorice in njeni dobi. Posebej dobro pozdravljam tudi gospoda Pavleta Rolohriba, ki bo umetniško interpretiral izbrano poezijo, in glasbenika Borisa Šinigoja, ki je času primerno pripravil glasbeno spremljavo na renesančni lutni. Dobrodošli. Doktor Senegarčnik, vstopili smo v literarni večer s eno izmed pesmi, z enim sonetom, Vittorie Colonne, ki ni naključno izbrana, povezuje nas tako s časom, v katerem smo, z velikim tednom, kot tudi z motivom, ki ga je oblikovalec gospod Lucijan Bratuš izbral za ovitek te knjige, torej za Michelangelovo podobo Pieta žalostne Matere Božje. Bi lahko torej kot vstopno točko nocoj predstavili, kako se duhovna poezija tega tipa, tudi občutenja Jezusovega trpljenja, smrti in potem ustajenja, umešča v poezijo Vittorie Colonne. Ja, celoten opus, ohranjen opus Vittorie Colonne, to je okolo 400 pesmi, je pravzaprav prežet z
religiozni duhom, čeprav je tematsko raznolik in se ga standardno deli na tako imenovane rime moroze, torej ljubezenske pesmi in pa rime spirituali, duhovne pesmi, je na nek način ne samo tematska rdeča nit, ampak bolj bi rekel tisto ozadje, na katerem ta poezija nastaja in katerega kliče religiozno. Je pa res, da je seveda tematsko zelo raznolika, da je tudi cela vrsta različnih, če rečem tako božje, liturgičnih motivov in je bil ta sonet z motivom pieta, seveda, kot ste povedali, jasno, uglašen, izbran zato, da je večer čim bolj uglašen s časom, v katerem smo. In tudi precejšen del pesmi, ki so izbrane tudi za celoten današnji večer, je uglašen na to temo. Kar pa seveda ne pomeni, da recimo ta knjiga ni primerna za branje, bodi se v kakšnih drugih praznikih ali pa tudi na, kaj ne rečem, neposebej posvečenje dni. Torej, zakaj pa sploh ta knjiga v tej zbirki? No, na to ni težko odgovoriti, zbirka je posvečena, mislim, ta zbirka sidra, kanoniziranim delom, ne samo evropske, ampak širše literature od antike naprej in zaželeno je seveda, da bi bile knjige, ki tu izidejo, da bi bila poezija, ki je tukaj zbrana, pravzaprav čim širša, ali jezikovno, ali historično. Tako imamo tukaj knjige od antike, relativno zgodne antike, pa do 19. stoletja, do nemške romantične poezije. No, renesančne poezije pa do sedaj še ni bilo in glede na to, da mislim, da je itak precej skromna situacija z renesančno poezijo v slovenskih pravorih, mislim, da je bilo to dobrodošlo, da je to dobrodošlo. Vittorie Colonne pa se meni vsem tudi bilo težko izbrati. Njena poezija se me je dotaknila že v srednji šoli preko knjige Italijanska lirika, antologija italijanske lirike Alojza Gradnika, kjer je objavljen tudi 6 prevodov Vittorie Colonne. In ti prevodi so nekako hodili z menoj in sem jih potem kot urednik tudi vključil v to knjigo, ki pa ne bi nastala brez srečne okoliščine, da sem srečal z časom pred leti kolega Mateja Venjerja, ki je pravzaprav bil zame veliko presenečenje vseh odkritje in postal tudi, zdaj lahko rečem, že kar kontinuiran sodelavec pri prevajanju najprej nemške in zdaj italijanske renesančne poezije in upam, da bo to, da to mi zadnja postaja tega sodelovanja. Seveda pa, da je knjiga nastala in da je takšna kot je, ni samo najmanj zasluga, ampak je recimo tako najprej zasluga hiše, družina, ki bdi nad to zbirko, da je mogoče ta diha, da živi. Potem pa tudi še drugih sodelavcev, ki so sooblikovali prav konkretno to knjigo. Profesorica Patricia Farinelli je napisala obsežno in poglobljeno literarno zgodovinsko študijo, ki skuša po tej plati prikazati delo in lik Vittorie Colonne. Kot ste že pomenili, je knjiga nosi na svoji naslovnici motiv pieta, Michelangelovo risbo, ki se ne bi na tak način prilegla pa format te knjige, če ne bi jih oblikoval gospod Lucijan Bratuš. Za vsem tem, kar je v tej knjigi, so pa seveda še drugi ljudje, naprimer lektorica Anja Božič, s katero smo veliko diskutirali, to je ono. Pa na vse zadnje, ne, tudi Ahačič, ki ste bili ves, v bistvu za
založništvo Hišo. Hvala lepa. Vežno ste se že dotaknili koncepta te knjige. V glavno večji del knjige je razdeljen v dva dela, torej na ljubezenske pesmi Vittorie Colonne, njene duhovne pesmi, tako rekoč meditacije. Potem je pa še manjši del epistolarne poezije, o katerem bomo tudi spregovorili govorili kakšno besedo. Ampak, gospod Veljer, vprašanje za vas, če bi morali zelo na kratko definirati rdečo nit ljubezenskih pesmi in duhovnih pesmi, torej iz česa Vittoria Colonna črpa, ali kaj je osrednje sporočilo, ki ga skuša prenesti bravcu, potem bi to bilo kaj? Načelo, verjetno princip ljubezni, v vsakem primeru prvi del je posvečen ljubezni do bogojnega moža, ker ona je bila poročena s človekom, ki ga ni pol dosti videla, no, tudi v življenju, ker je bil kar naprej na vojnih pohodih. Ne, in je, to je bil Francesco Ferrante da Valos, markiz Pescare, ki je s katerim so jo poročili že zelo mlado, ampak očitno je bil zakon harmoničen in srečen, vsaj kot tako sklepamo v njenih pesmih, ker potem, ko je po bitki pri Paviji, kjer je bil pozapor arhitekt zmage cesarske vojske nad Francozi, je bil smrtno ranjen in je potem pol leta zatem umrl v Milanu. In ona se ni potem nikoli več poročila, napisala pa mu je, mislim, da 125 ljubezenskih sonetov, ki so vsi po vrsti posvečeni njemu. In na najrazličnejše načine, torej v teh sonetih, govori prvič slavi njega in njegove vrline, drugič pa govori o svojem odnosu do njega, prej in potem, po njegovi smrti, iz najrazličnejših zornih kotov. Tako da je vsak ta sonet je svet zase, posvečen pa v bistvu isti temi. Ne? In s temi soneti je tudi zaslovela. Potem, ko je pa prešla na, po letu, mislim, 1536, na te duhovne sonete, na duhovne rime, je pa tudi pravzaprav to posvečeno tistemu načelu odrešujoče Božje ljubezni. In tudi to na najrazličnejše načine, to je pravzaprav vodilna tema, no? Vodilna tema njene poezije. No, potem so pa še elementi seveda čisto virnosti tistega časa, oziroma virske deležnosti tistega časa, ki so seveda izjemno zanimive, ker ona je bila že v mladih letih, ki jih je preživela pravzaprav na Iski in Napolju, ker mislim, da so imeli s papežem Aleksandrom VI imela njena rutina težave takrat. In je bila v tem krožku Valdesovem krožku, to je bil nek pridigar v Napolju, ki je pravzaprav zagovarjal odrešenje po preučevanju Evangelije, vsega skriptura. No, to je bilo takrat v zraku tudi potem v protestantske reformaciji. Ne? In to se vidi pri njej, da je obsedeno, izjemno poglobljeno brala Evangelije. Brala Evangelije in o tem premišljevala in v njenih sonetih, teh duhovnih sonetih, kar mrgoli teh omemb evangelijskih zgodb. Ne? In potem je pa še tudi vprašanje odrešenja pri njej, čisto vsega teološkega stališča. Takrat so se spraševali, kako se človek odreši, ne? Ali po delih, ali po veri, po čem ne. To odrešenje po veri je bila ena taka teološka formula. V tistem času je bilo še vse fluidno, bi bilo mogoče še zalepiti to protestantsko skizmo v letu 1517 in pač ljudje iz njenega kroga so nekako poskušali najti to združevalno formulo, ki bi bila odrešenje po veri. No, in tudi te reči so v njenih sonetih zelo, zelo navzočene. Hvala lepa, dr. Škambrle. Vsako stoletje, vsako obdobje človeške zgodovine je po svoje razborljivo. Za 16. stoletje to morda velja še na poseben način. Bi lahko na kratko orisali čas, v katerem je živela in delovala Vittoria Colonna. Torej,
večer. Pozdravljam tudi sam, je to ta imeniten, zahteven prevod Viktorije Kolovna, pa tudi kvalitetno prevedeno, njena poezija s močnim podarkom na oblikah, na obliki, seveda ne, to pa ta tradicija petrarkizma in pa zelo duhovni, podarjeni, evangelijski vsebini. Zdaj, Viktorija Kolovna, mogoče smo jo do zdaj malo poznali, ampak sodi med največje ustvarjalke in ustvarjalce na sploh, literarno v tem obdobju, ki je pravimo renesansa, preporod kulture, umetnosti, pa seveda preporod pravzaprav novega načina razumevanja človeka v svetu. Pomislite, Kolovna, Viktorija Kolovna, ki izhaja iz te zelo močne stoletja stare in še danes, ne, prisotne družine Kolovna, ki je bila ena večjih, močnejših družin v Rimu, s katere so šli tudi nekateri papeži. Ona sama živi, recimo se rodi 1492, to je Kolumbovo leto, ko se začne ta zrela renesansa, velik nemir pravzaprav tudi v Evropi, ko se ni vedelo, kako bo šel svet naprej. Kolumb 1492, iz tega leta izbran tudi pravzaprav tako zelo kritični pogledi so danes, ne? Že takrat bili papež iz katalonske družine Borgia, Aleksandar VI, umre Lorenzo de Medici v Firencah, isto leto, mislim, januarja že padec Granade, zadnje arabske trdnjave v Španiji, se vzpostavi, Italija zgubi počasi tisto prvo vlogo in se tem naslednjem stoletju dvigne Španija. Takrat se rodi Viktorija Kolovna, potem seveda živi v teh prvih desetletjih 16. stoletja, po letu 1500, ko začne tudi že zelo zgodaj, je bila že kot otrok zaročena s tem Davalos, ampak potem pri polnoletnih, polnoletnosti, stara 19 let, sta se tudi poročila, mož pa potem je malo umrl že v mladih letih, tako da je ostala potem vdova. In je velik del potem živela po samostanih, pisala, ustvarjala, smo slišali, ne, tako zelo poudarjene, duhovne sonete in pa seveda čustveno ljubezenske, tudi pogled na ljubezen in na vero se pravzaprav takrat začenja na novo preoblikovati, postavljati. Bila je v stiku že takrat plemiškega rodu, znana kolegica, znanka, slavna tudi pravzaprav po svojih, tudi po svoji poeziji že do časa življenja. Bila v stiku, so jo hvalili tudi nekateri znani humanisti, literati takrat, Pietro Aretino, ki je živel v Rimu, znam po svojih tudi tako satiričnih, navihanih sonetih, če tako rečem, Pietro Bembo, dober osebni prijatelj je bil z Viktorijo Kolovno tudi umetnik Michelangelo, ki je po svetu več svoje poezije in tudi ona sta se tudi dopisovala, taka platonska duhovna prijateljska ljubezen je med njima. Tako da sodi v ta precej kompleksen, zelo bogat čas, ko se pomislite v teh istih letih, smo rekli Aleksandar VI, potem pa prijete dva papeža iz Medičeske družine, Leon X, Klemen VII, ko se na Nemškem dvigne Martin Luther in se sproži reforma, verske reformacije, ampak usporedno z njo, prav v teh prvih desetletjih 16. stoletja, ko malo 1517, 1520, 1530, ko se zaostrujejo tudi ta polja, kot je kolega prevajalec Vanjer rekel, tudi se hkrati usporedno s to zaostritvijo na politični, družbeno-politični idejni ravni, tudi na ravni cerkve kot ustanove, ki potem za Rimu seveda sproži postopoma proti reformacijo, se tudi v samem Rimu pravzaprav
začenjajo oblikovati in to je Polona je med prvimi, ne, kot pesnica, kot umetnica, neka veja poskusa intimne, duhovne prenove znotraj katoliške vere. Same potem, kot v odraslih letih ustanovila tudi krožek srca Jezusovega in zelo nadušena bila na začetku, da nekaterimi pridigali, recimo Bernardino Okino, ki potem se takrat razvija tudi red Kapucino, ki je vsešno vlogo tudi v evropskih mestih. Reginald Pole, tako tičem pridigal, tako je živel v Viterbu, to je bilo gibanje spiritualov, spirituali, ali nekako poskus intimne duhovne prenove, ne navzven, ampak navznotraj, znotraj tega katoliškega, rimokatoliškega sveta. Ne, skoraj, tako da sodi ta, nemo reči, bolj duhovni poskus, ne, še zakrpati ta, to zarezo za protestantskim svetom. In teološko gledano je pa res to bila ena glavnih takih točk, kjer so se še skušali sporazumeti, potem v naslednjih letih to ni bilo več mogoče, opravičenje človeka po viri. Sola scriptura, zgolj sveto pismo, so štiri recimo protestantska načela, ne? Samo Kristus, samo sveto pismo, samo milost, racija in sola fide, po viri, ne pa po svojih dobrih delih, ki jih lahko zlorabljamo na različne načine. Ampak po viri se človek odreži. In to je bilo takrat zelo zlahko in seveda so ta gibanja, ki pa potem kolona in nekateri okrog nje zelo zagovarjali, ampak potem seveda se ni bilo po naslednjih 10 letih, recimo se to sredi 16. stoletja, potem to ni bilo več mogoče se služiti. Ne. Kolona torej, kot ste videli, ne, zelo, kontekst, zelo kompleksen čas, krati pa nastopa kot izjemna zahtevna tudi zaradi teh verskih in tudi teoloških vsebin zahtevna pesnica. Hvala lepa, tako smo spoštovani obiskovalci postavili zgodovinski okvir našemu literarnemu večeru. Sedaj bomo pustili nekaj trenutkov, da spregovori pesnica skozi prevod v slovenščino. V branje poezije pa nas bo spet uvedla glasbena točka.
citiral sem ta srdekorde, fantazijo Ivana Ambrosija Darce in pa tokato Pietra Paola Borona, ki je tudi podoben vojak, ki smo prej poslušali, pa vendar tudi glasbo. Srce s pisanjem lajšem razvoleno, ki sta ranila ga dva žarka vina. Nikar, da v sonce svojimi svetila, v prejasni blesk duha, v telo učeščeno. A po pravici me trpiči eno, da bom nevredna njemu čast kazila. Bolj modro in vešče ne bi govorila, da smrti se iztrga ime slavljeno. Gorečnost, težka muka, vera čista, če jok me stresa ne mi oprostijo, ker um in čas me utešila nista. Ne, sladki spev, sol z grenkih bolne izprosta, ne jasni glas, le vzdihi se glasijo. Ne, slog, ne, le na žalost so ponosna. Pokojni so bili morja valovi, ko je za pluče zmijemo čvrsti brod, zakladov polnim zemljski dobrod, čist bil je zrak naklonjeni vetrovi. Nebo, ki zdaj mi krije luči jasne, prej lilo name je svoj vedri si, kdor srečen je, vse bil naj se boji, ker kraju malo da je začetek hasne. Tako usoda kruta, prevrtljiva, srdito čelo svoje mi odkriva, ki zlobno vihre in neurja zove. Drž, strele skupaj zbira in vetrove, da besni ne prete, ko zver požvešna, a duši še se sveti zvezda rešna. V začetku svetli, zato v temni obleki, ljubezni prave oblast se srcu kaže. Da s časom omrča se up milaže, a ona bolj in bolj krepi se z leti. Blažilo ran že davno prizadetih, se zdijo na ni misli sladke. Ko njih se lik mi vzvišeni prikaže, požge ljubezen, bolj začne gledeti. Ta luč v misli dušo žge, poživa, podpira, pase in nekdanji plamen poživlja z novim tihom in raznema. Sijajem pravih zgledov mi vrlina svet razsvetljuje, drage so mi rane, teši me bolj, kot teče, muka nima. Zbudila glas je o meni bolečina, a sloga vrednega ni znal prati. Prikrito v te očitnije napaki, trpljenje pravo, ki me vso prešinja. Spev žalosti, ki boljim bolje silno, nadležem drugim prej, kot zmore dati oporo meni, neresničen hkrati, najbolje, da zagrne ga tišina. Ni meni uprit, ne moje luči sveti, še to na helikonu je najviše, bi mje vrlin in muk ne znal zaobjeti. Čez notraj me plameni skriti žgejo, je čas, da sol si z lic nič več ne prišem.
Božan pošlje bika rok pri žnani moči, do novih barvah zažarijo in s cvetjem zalijem zemljo naselijo, ko nam Apolon lepše dni naznani. Na trato zrem z izvirom, ki krasijo jo lepe duše in amorčine odnane. Po senci svetih lovorov izbrani duhovi, grozdi jasnih noc zvenijo. Prizor ni v radost srcu, ne prežene zagrobne misli, ki ga vztrajno slepo teži, da samo v bolečini vene. Zaljubljenci, le rajajte veselo. A kaj, ko mi je sonce moje lepo, obenem z dušo svojo luč oduzelo? Na tisti dan, ko mi je v srce vstopila je ljubljena podoba, ko da je imela po mnogo let tu dragi dom žarela, je človek, je božanstvo, sem dvomila. In v enem hipu duša podarila in sladko je svobodo. Zagorela v pozabi sebe, je teda je vesela, za zmere njeni volji se uklonila. Vrline tisočere so iskrile okoli nje in tisoč žarkov milih z lepoto novo prežarilo v pliče. Kako sem, ah, molila v želji živi, ljubezen in nebo, naj to ne mine. A daleč je moj up je od resnice. Ste že omenili izraz petrarkizem
bi morda lahko sedaj poslušalcem kratko predstavili, ali gre pri uporabi tega izraza zgolj za posnemanje sloga, za širšo pesniško usmeritev ali morda celo za širši in dlje časa trajajoči kulturni kontekst, ki se je razvijal skozi stoletja v Italiji. Dobro, to je seveda predmjena tema. Petrarkiza po Francesco Petrarchi, ki delje romantični na osnovi Trobadurjo, potem upelje seveda tudi ljudski jezik v svojo poezijo, sonete, sonetno formo, kot tudi Vittoria Colonna sledi, in seveda podarek na čustvih, da to je neka predhodnica romantičnega razumevanja idealne ljubezni. In potem se seveda z vrhunsko obliko, formo pisanja Petrarchu, potem se ta slog na nek način ohranjal kot petrarkizem. Z tega potem ta slog petrarkizem, ki poudarja v 16. stoletju, se pravi 200 let po Petrarchu, poudarek na formi zaide v določeno ponavljanje na nek način, ko se zgubi občutek za vsebino in vstopi v ospredje bolj oblika ali forma. Z tako strokovno besedo pravimo tudi se potem v tem času Vittorie Colonne počno zaostrija, pa razširi tudi se uveljavi, razširi nek eklekticizem, se pravi formalno ponavljanje, zgledovanje, po klasičnih idealih iz antike in nekako na račun, ne v škodo bi lahko rekli, same vsebine. Pri Petrarchu je ta recimo ljubezen vse čas sveda idealizacija idealne ženske, idealne Laure, ampak hkrati nastopa tudi nek konflikt v človeku samem, ne, neka vrsta homo dupleks. Petrarca sam to imenitno, tem je stoletni prihodnik tudi modernega čutenja, ne, stremi po idealu, potem ta ideal je takšen, da ga nikoli ne more doseči, nobena konkretna oseba temu ne ustreza, tudi nobena konkretna umetnina, ki jo ustvari, ne, tudi pri Michelangelo stremi k idealni lepoti, ampak ko potem kip naredi, vidi, da ni. In je ampak tako recimo pri Petrarchu in je ta konflikt, pa to, ta napetost prisotna še, pri Vittorii Colonni pa manj. In sicer je ta napetost, te napetosti subjektivne bi rekli je manj, tudi ta eklekticizem pravzaprav je seveda prisotna, ampak začenja doživljati krizo, ta posnemanje klasičnih vzorcev. Pri Colonni je sicer, da njo ohranja v nekem svojem prostoru, pesniško-liričnem prostoru, predvsem ta duhovni aspekt, ker je pri njej ni zaigran. Ta njena vira, evangelijska vira je pristna, je resnična, ni podrejena obliki. Seveda skrbi za obliko, za formo, ampak res veruje, res o tem piše, kar je prisotno v evangelijskem sporočilu. S tem se ona potem odpre nek svoj prostor, ohranja, vzdržuje nek svoj prostor, ki je v tem pogledu pristen. Doktor Senegačnik, v obširni spremni besedi doktorice Patricije Farinelli najdemo tudi zanimivo ugotovitev. Vittoria Colonna je pisala poezijo približno 25 let. V teh desetletjih je italijanska literatura preživljala obdobje utrujenosti. Konec navedka. Je to po vašem mnenju predvsem posledica tega eklekticizma, o katerem je govoril dr. Škamperle, in v čem ga je vse Vittoria Colonna preraščala, se pravi, preraščala to obdobje utrujenosti, da je lahko zažarela kot neka posebna zvezda svojega stoletja? Ja, to je zelo strokovno vprašanje za italijaniste, presega moje kompetence. Ampak
Načelno vprašanje je ta pogled literarne vede, ki govori pravzaprav o obdobju, kot da so neka živa bitja, ki so sreča, mlada, utrujena, ponovno živa in tako dalje. To je pač neke vrste projeciranje pravzaprav organskih človeških kategorij v čas. In vedno je to pač mogoče videti iz neke, pa tako govoriti, iz neke precejšnje časovne distance, ko so stvari že dokončane. V času, ko pa avtori pišejo, pa avtorice, pesnice, so morda osebno utrujene, ampak še pa najprej ne piše, tudi da se je njegov koncert že izpeval. Jaz bi mogoče rekel nekaj drugega, no, na meni te zbirke Sidera je predvsem ta, da bi historično, kanonizirano literaturo v čim večji možni meri prinesel sodobno obrazec kot nekaj, kar je živo. Ker je itak tako, da pač pesem je narejeno, tako literarno delo je narejeno, tako da živi ali pa ne živi v vsakem novem branju. Jasno. No in nekak trdoživost kanoniziranih besedil po mojem ne temelji, pa zagotovo ne v vseh primerih, na tem, da so pač kanonizirane, se jih je treba učiti in se mukoma prenašajo pre institucionalne prisile in okvire naprej, ampak da omogočajo to osebno branje in položivanje. Prejšnji teden ima ena oddaja o tej knjigi na radiju. In tam sem rekel s to knjigo, da je, ali pa za poezijo bi to rekel, no, da je to neke vrste krščanski eksistencializem. Seveda malce kdo ne zmajal z glavo in rekel, kako je eksistencializem. Doktrina eksistencializma je ta, da je življenje, eksistenca ni pa nobenega cilja, ni nobenega smotra. Poti, kako živeti, vse to mora človek sam postaviti. Vse to pa seveda je, je to rekolom, to je poezija globoke vere, globoka upanja, hrščanskega etosa. Ja, ampak vse te zadnje, najvišje stvari so v tej poeziji po upanju, po veri. Niso kot nekaj, kar človek že poseduje, kar ima, kaj še kot neke tirnice, po kateri bi se peljal nezgrešljivo proti cilju večne sreče, prav nasprotno. Te stvari živijo, ne da so odvisne, ne da jih človek sam postavlja, ampak živijo v njegovem življenju po njegovem upanju, po njegovi veri, po njegovem življenju. In to življenje je okolje, v katerem se pač to življenje dogaja, ni ponavadi zelo naklonjeno temu cilju, tej poti, temu etosu, življenjstvu. In zato nastane življenjska drama. Jaz sem bral to poezijo vedno kot poezijo, izrazito notranje dramatično poezijo. Ne glede na to, da se je sen gledano komaj kaj zgodilo pravzaprav tem življenjem. Kratek zakon, zgodnja smrt, dobro, zanimiva druženja, no, kaj je tako bolj zanimivega, najbolj kot poznati Michelangelo in se pogovarjati z njim to že, ampak no, vsem pravzaprav nič kaj takšnega, ampak v tej poeziji se pa veš čas dogaja pravzaprav drama, odrešenje kot drama, kot pač stvar upanja, vere. Nemogoče je celo tako, da v kakšni poeziji, ki že ve, da ni transcendenca, ki že ve, da ni nič onkra, da gre tam pravzaprav za, v resnici za neke vrste postavitev, tisto obup tistega sveta, je pravzaprav tak, iz tega izvira, ker je človek sam zaprl vse izhode, ker recimo temu že ve, da ni nič onkra. In pač potem mogoče na en, nevedno, pa kdaj pa mogoče na malce perverzen način pravzaprav uživa v tem obupoj. V svetu, za katerega vendar je nekako ve, da ga je sam zaprl, da je pač ga sam na nekaj način postavil. Torej, ve,
mogoče se tega ne zaveda, pa je to čisto teženo pod zavestna desna. In potem se v njem odpijanje z alkoholom obupa, kot bi rekel španski pesnik Antonio Camoneta, ki ga je preveril tam med nami sedeči Jan Žuno. Kjer je transcendenca, je pravzaprav pravi strah, tam je prava drama, pa je dejansko popolnoma izven, in tam je tudi pravo upanje. To je vedno popolnoma nerazločljivo. Sem dolgo upal in se bal, zelo sem zdrav upal, da? Srce je prazno, srečno, nazaj si upal in strah želi. Tega, mislim, da je vse polno te poezije. In mislim, da bo posebej iz drugega dela recitala, kot iz verzov samih, to razvidno. Preden ponovno pustimo avtorici, da spregovori svoje verze, morda še kakšna beseda o prevodih. Odlika te zbirke je tudi v tem, da so vse pesmi objavljene dvojezično, se pravi v italijanskem izvirniku in v slovenskem prevodu. Gospod Velier, bi lahko poslušalcem predstaviti, kakšna sta slog in jezik Vittorie Colonna, s katerima se sooči prevajalec ob svojem delu? Torej, jezik je renesančna italijanščina, ki je bliže latinščini kot današnja. In zato je imel tukaj seveda profesor Senegačnik prednost pri prevajanju. Najprej seveda treba dešifrirati, ne, pomen vsakega soneta. To je v bistvu najtežji del tega posla, poleg iskanja rim, seveda. Ker so te pesmi oblikovno absolutno popolne. Ne. Tukaj gre za tiste Petrarkove sonete z dvakrat četvorno rimo in potem trikrat dvojno, no, lahko bi bila še komplikacija, da bi bili zadnji dve tercini, res pravi tercini, da bi bila samo dvojna rima, ne. Ampak tukaj to ni Gaspara Stampa na take sonete. No in seveda se je treba čim bolj približati temu ritmu, pač, ki je klasičen enesterec v vseh variantah pravzaprav, s tem, da se včasih tudi začne na poudarjen zlog, pa se sledite dva nepoudarjena v vsakošti vrstici, ne, tam, kjer seveda to tudi vsebina zahteva. Najprej je seveda treba to ta pomen nekako posneti oziroma interpretirati v ritmu, ne. In potem sledi iskanje rim in to iskanje rim in tako mučen posel, no, nekako mučen, ampak strašno privlačen. In potem od začetka je tako, kot bi se zapil z glavo v zid, ne, in potem pa se nekje pojavi ena razpoka, ena rima se pa vendar nekje zasveti in pokaže od nekje, no, in tega je potem vedno več. In ko jih je čez pol, potem si rečeš, no, zdaj manjka to pa samo še tudi, ne, potem pa na koncu dolgo časa manjka samo ena sama. Potem je treba včasih te obrniti vrstni red. No, in potem je treba mogoče najti enakovredno primerjavo, enakovredno pesniško podobo. Potem, če to ne gre, je treba nekako gledati, da se ohrani atmosfera vsaj, no, vsaj tisto čustveno sporočilo. Je pa tako, da v najbolj uspe, je res, da če res zvesto poznaš vsebino, se nekako potem tudi rime ujamemo. No. To se včasih tudi zgodi, tisto je od vsega najlepše. To je pravzaprav najbolj od vsega prevajanja najlepši posel. Prevajanje take poezije. Ker sem tudi sam bežno oddalje spremljal tale projekt praktično od začetka, vem, kako je s časom rastel.
ko ste ob soočenju z gradivom, je koncept narastel, izbor se je povečal, tudi vajna strast do prevajanja je rasla, to je bilo očitno. Zato moje vprašanje je, kater del poezije, morda kater sonet, se je vas osebno morda najbolj dotaknil? Tisti za Angela Varuha je tisti izjemno lep sonet. Zdaj ne vem, če ga bom hitro najdu, če ga bom hitro, dale, ja, točno dale je. Da bom pa povedal, ker je resno. Moj angel varuh, od Boga poslani, vodi v nebo duha po ravni poti. In če mu duša da, da utrujen v zmoti pade, od briga in pred grehom brani. Da bi v večni svatli ne zamrla mi zadnja luč. Naj zvešča bo borečo, gospodu klic pričaka modra, srečo mi daj, da bodo vrata se odprla. Naj vsako uro čakajoče v dano srce mu radostno naproti pride, ki v živi veri ga ljubezen varje. Ker ti zaupa on, bediš nad mano, prižgi mi v duši blažene svit zarje, znak, da bi kmalu moje sonce vzide. Hvala lepa. Dr. Senegačnik, v vaši spremni besedi se na poseben način dotikate vprašanja prevajalske naloge, zlasti pri prevajanju poezije. Opozarjate na številne izzive, zlasti kako poezijo drugih časov približati bralcu sodobnega časa. Na nek način kličete prevajalce k ponižni drži, v smislu, da nikoli v polnosti ne uspemo doseči svojega poslanstva, svoje naloge. Delno ste se tega že prej v svojem prejšnjem odgovoru dotaknili, ampak vendarle, če bi morali izpostaviti kakšen žare upanja, ki ga Vittoria Colonna lahko posveti v življenja sodobnega človeka, bi bilo to kaj? Je to vprašanje o prevajanju ali o sporočilu te poezije? Oboje. Kako je torej prevajalcu uspelo ta žarek prenesti v 21. stoletje? Tega se jaz v svojih pravodih seveda ne moram govoriti in soditi, ker ne vem, če ji so uspeli ali ne. Rekel bom pa tako, kar na splošno mislim o prevajanju poezije. Važno je, kako razumemo pesem. Jaz pesmi ne razumem kot nek izgotovljen predmet, pa naj bo to kipa, da si bo okvir, okonski, ampak ga razumem kot okno. Zato ni tako zelo važno, če uspe prenesti vsak detalj, to je itak nemogoče, če ne drug, zato drugega razloga, zato ker ima pač drugačno zvočno razsežnost iz tednih kot pa prav. Ampak važno je, da se skozen kaj vidi, ali da skozen kaj posije. Takrat je prevod tudi uspel in je umetniško delo. Seveda obstaja tudi drug način branja, ki se ukvarja z vsemi, kako bi rekel, čisto z vsemi elementi jezikovnimi, kar je seveda tudi pomembno, jaz se sam s tem v bistvu poklicno ukvarjam, ampak to je v bistvu atomizacija besedila, ali pa rentgenski posnetek. In težko se kdo v rentgenski posnetek koga zaljubi. Se sorte na svet dobro, kako mislim, da je to bolj težko. Kaj bi rekel glede upanja, ki ga mogoče inspirira ta poezija? To, kar sem rekel prej, mislim, da je resnična. Mislim, drugače kot je. Ti so, kjer je to kroče, ki ga tudi citiram, da je pravzaprav to bolj umetelna obrt jezikovna. Ampak ne. Je poezija, ki je resnična, ampak tisto, kar je resnično, najresničnejše v njej, je da tako kot v življenju, zgodi se v tišini. In to pesnica sama večkrat pove, tja kažejo ti verzi. Mogoče drugače kot mnogi drugi verzi, tudi kakšni renesančni verzi. Ne bom omenjal Nomina Sonto Dioza, ampak ti verzi pa
In s to tišino prihaja upanje. Imenitno povabilo k branju, hvala, sedaj pa prisluhnimo še enkrat glasbe in recitali. Gospod, ki je vzvišen v žarni luči ugaša, je videl, da ljubezen nam poide brez upa, če kot človek nam ne pride na križu prebit rešitev naša. Ko gol izkrvavel pred nami gine, sovragi so nemočni, razpršeni, iztrti so jim krempli naostreni, nič ne izvilna laž zle kačje kožnine. Drugačno novo zmago je slavil. Ob smrti zmagoslavan je razvezal sam zvezan vozel, ki ga je tesil. Sledi napuha ni v njegovi slavi, ko nas je z gledom vzvišenim zavezal k ponižnosti resnični, čisti. Pravi. Moj Bog je, vidim, gol, na križ razpet. Prebodene dlani so mi stopala, odprta stran. Trnil je vsa glava, drhal okrog, ležali spet in spet. Znansko težo nosi na ramenih,
sokrivno. S tem trpljenjem zmaguje smrt, sovražnikov besnenje, le ker srce v ljubezni in plamenih. Pokorščina, ponižnost, potrpljenje, bile so zvezde, sonce usmiljenja, so skupaj z drugimi krepostmi obdale. Po bridki smitki in sveti smrti daje, še lepši sito sonce in zvezd čarenje, dobroti večni Božjega srca. Kar storil Bog za nas je čudovito, ko je na krutem križu umrl, presega vrlino vsako. Um naš ne dojema, človeški moči to ostaja skrito. Skrivnostni žarek v prsi umrljive pronikne, silen ali droben. Vera v božansko nadnaravno z njim se odpira, le iz Božjih rok ta dar je popoln in čist. Zato le ta, ki van oči upira, nekdo je več dojel in je več knjig prebral na zemlji, bo v nebesih blažen. Ni pisana na liste iz papirja postava, čisto je srce kot žik, je vtisnil Jezusov ljubeči plan. Lepa, trpeča, hrbeneča žena, od bolji se te snove ne zaveda. Ponižna, čista, žalostna in bleda, le z ognjem upanja oborožena, po noči v grob gre, joče ne pogleda. Ne ve za sebe, angele spregleda. Goreč v ljubezni, ki je strah ne ujeda, Gospodu k nogam pade utešena. Da jim spet sveti luč in milost veje, moški navzoči tam, niso spoznali, plašnimi sveč, da sence zroji in utvar. Če nočemo zasenčiti s prevaro resnice, bomo vendarle priznali, da ženskam plameni srce zvestere. Ko je na večno tehnico pravično Gospod postavil svet, se je globoko zla obilje drlo in dvignilo visoko, prelahko dobro, golo in bledično. Pravičnost strogo, vzvišeno, ganilo je usmiljenje, da težo je izravnala zadamom novim, sina je poslala. Žrtev izniči, greha izročilo. S ponižno smrtjo večnost nam razpira. Z njo tisočera luč je zasvetila. V nebeški raj nam kaže stezo pravo. Zgled vzvišeni njegov vsem daje krila. Meglene pajčolane nam odstira, zalet vesel kočetu v večno slavo. Tja, kamor ti razpenjaš drzna krila, ne more misel moja moč uspeti. Spevut mi vsi napori bi zgoreli, tam, kamor si sedaj se napotila. A spet me užigaš, drzna fantazija, da v luč
kučine umrljive žar blesteči, želim minljivo si oko upreti, ki omaga tam, ker ti samo se dvigaš. Po cilju več visokem ne hlepim, ker je moj up izruban s korenino. V nasprotje vsaka blaga luč se obrača. Srce ne da mi znaka, a gori. Naj skrije muka se vseh muk v tišino. Oče poklekni duša pred božanstvo. Vsaka učna ura zgodovine bi se morala zaključiti s premislekom, kako, na kakšen način ljudje sodobnega časa rastemo iz dediščine minulih stoletij. Upam, da smo vam v tem pogovoru približali poezijo Vittorie Colonna. Priporočam vam jo v branje, polistajte, pa to ne samo zaradi spoštovanja do te zgodovinske dediščine, ampak morda iz gole strasti in radovednosti, kako lahko ta poezija spregovori v sodobni čas v vaše življenje. Zahvaljujem se vsem nocojšnjim sogovornikom, dr. Branetu Senegačniku in Mateju Venjerju, prevajalcema in uredniku,
dr. Igorju Škamparletu, gospodu Pavlu Ravnohribu za interpretacijo poezije in gospodu Borisu Šinigoju za izbrano glasbeno spremljavo. Zahvaljujem se pa seveda tudi vam vsem, spoštovane gospe in gospodje, za obisk. Želim vam lep večer, mirno pripravo na velikonočni praznik in obilo blagoslova. Lepo noč.